Lepo zdrav, cenjene gledalke in gledalci televizije AS in seveda tudi naše oddaje Župan za vas. Pogovor z dr. Aleksandrom Jevškom, županom mestne občine Murska Sobota, bo tekla beseda, seveda najprej o aktualnih zadevah, kot je seveda epidemija koronavirusa, kakšne ukrepe so sprejeli v mestni občini in seveda potem o vsem drugem, kar nosi posledično tale kriza. Lepo zdrav in hvala za gostoljubje v mestni občini Murska Sobota. Lepo zdrav vam in lepo zdrav vsem, ki naj gledajo. Torej, ukrepe mestne občine Murska Sobota, kar številni so bili, precej ste se angažirali, ne samo kot župan, ampak tudi mestna občina kot taka, z vsemi civilno zaščito, ki je nosilec. Veliko tega je bilo seveda sprejetega, pripravljenega. Moram pa reči takole, ko gledam z neutralnega vidika, dobro se je odneslo v tej epidemiji v Murski Soboti, v mestni občini zelo malo okužb oziroma zelo malo je bilo prisotnosti tega, kar pomeni, da so ukrepi prijeli in delovali. Ja, jaz mislim, da je temu tudi tako. Mi smo se zelo hitro odzvali, že v začetku oziroma pred uradno razglasitvijo epidemije. Vse institucije, ki so kakorkoli povezane z vprašanjem omejevanja in preprečevanja COVID virusa, hkrati pa tudi humanitarne organizacije, mladi, skratka, v samem začetku smo poskrbeli, da smo začeli izvajati tiste prve najnujnejše ukrepe, ki so bili takrat bolj usmerjeni v humanitarno dejavnost in šele potem v drugi fazi v omejitev, v gibanja, v zapiranje posameznih površin, javnih površin, kot so igrala, športna igrišča in tako dalje. In jaz mislim, da je pravočasno ukrepanje eden od vzrokov za to, da imamo stanje zaenkrat relativno dobro in jaz upam in si želim, da bo tako stanje tudi ostalo. Seveda so se pa ti ukrepi skozi ta mesec in pol, odkar smo priča tej krize, iz dneva v dan, včasih iz ure v uro spreminjali in jaz moram res pohvaliti odlično koordinacijo med vsemi akterji, ki so pod okriljem občinskega štaba civilne zaščite sodelovali in še sodeluje v teh aktivnostih, kajti zavedati se moramo, da se v tem času ne smemo prehitro veseliti tega relativno ugodnega stanja, ampak da moramo ukrepe izvajati še naprej, kajti epidemija še traja in svetih česi ne želi, da bi se stanje poslabšalo. Eden od takih pomembnih ukrepov oziroma mejnikov je bilo tudi dejstvo, ko je zbolela varovanka doma starejših v Murski Soboti, enota na Gregorčičevi ulici. Takrat smo se v nedeljo na veliko noč sestali na nujnem sestanku. Vsi predstavniki torej občinskega štaba, predstavniki doma starejših, zaposleni v bolnici, Nacionalni inštitut za javno zdravje, regijska koordinatorka in smo seveda takoj pristopili k aktivnostmi, ker smo se bali, da se ne bi ponovila zgodba v nekaterih domov starejših v Sloveniji. In kot kaže, sedaj smo bili uspešni in tukaj bi res pohvalil vodstvo doma starejših v Rakičano in vse zaposlene v tem domu, ki so že pred tem dogodkom izvajali striktno vse ukrepe, ki jih je naročil Nacionalni inštitut za javno zdravje in jaz upam, no, da bo stanje ostalo tako, kot je, kajti dejstvo je, da ko se virus razširi v domu starejših, so tam seveda najbolj občutljivi in pa ranljivi ljudje. Osebno se tudi nisem odločil za izvedbo ukrepa za zapiranje območja okoli doma starejših na Gregorčičevi, kar vladna odredba daje možnost županu, predvsem iz tega razloga, ker se mi zdi, da tako varovanci ali pa predvsem varovanci v domovih, predvsem pa tudi njihovi svojci, prijatelji doživljajo najtežje trenutke v času tega virusa in se mi zdi, da bi dodatno postavitev trakov, prepovedan stop, še psihološko negativno vplivalo na to situacijo, kajti zagotovila se je imel tudi stroke, da to ni potrebno. Zdaj, če rezimirava, tudi
rekel, celotne te ukrepe po mesecu in pol, jaz lahko rečem samo hvala vsem občankam in občanom, ki so se resnično držali tistih pravil, resnično so razumeli, da je od nas samih odvisno, kako se bo širil ta virus in tudi za obhodi, ki smo jih imeli z pripadniki civilne zaščite, nismo ugotovili nekih večjih kršitev. Torej najprej hvala vsem občankam in občanom, potem hvala vsem, ki so in še delajo vsak na svojem področju, da omejujejo in preprečujejo širitev virusa. To so predvsem zdravstveno osebje, osebje v zdravstvenem domu, v bolnišnici Murska Sobota. Tudi posebej hvala tistim iz soboške bolnišnice, ki pomagajo v Ljutomeru. Se mi zdi, da je to pomembna in zelo taka res gesta prava, na katero sem tudi jaz kot župan ponosen. Hvala tudi humanitarnim organizacijam, nevladnim organizacijam. Skratka, vsi so se izjemno angažirali v njihovem sklopu, mladi študentje, pripadniki civilne zaščite, policija. Skratka, še in še bi lahko našteval, večkrat pa pozabimo naše delavke in delavce v tistih firmah, ki so ves čas virusa delale. Namreč, zavedajoč se, da so zelo izpostavljeni, so kljub temu vsak dan delali, 99% velikih firm je v naši mestni občini delalo in njihova zasluga velika je in bo, da bomo gospodarsko krizo, ki je nastala in bo nastala, laže prebrodili. Hkrati pa seveda tudi velika pohvala in poklon vsem trgovcem, trgovkam, zaposlenim v naših trgovinah. Tudi oni so bile vsak dan izpostavljene nevarnostim, kajti, kot veste, tistih prvih 14 dni od razglasitve epidemije so se trgovine praznile, čez dan po nočih je bilo potrebno založiti. Zdaj se je ta ritem počasi umiril in res naše občanke in občani so bili vsak dan deležni teh najnujnejših življenjskih potrebščin, ki so lahko v trgovinah po določenem seveda redu tudi dobili. To je pomembno. No, počasi ukrepi, vlade že se blažijo, popuščajo, čeprav vsi razumni ljudje vemo, da lahko seveda se epidemija na nekem koncu Slovenije ponovi, treba bo paziti še naprej, seveda tudi drugače bomo razmišljali vsi in se obnašali, torej ukrepi vlade nekako popuščajo. Vi kot predsednik skupnosti občin Slovenije, kot najvišje oziroma največje te organizacije, verjetno glede na te ukrepe imate tudi svoje zahteve, oziroma ste župani vsaj do vlade, do države izkazali neke svoja mišljenja, gledanja in morda tudi zahteve. Ja, gledajte, v času te COVID krize so občine bile v prvi liniji ne samo organizacijsko, ampak tudi finančno. In moram reči, da kot predsedujoči skupnosti občin sem bil skupaj z predsedstvom našega združenja in pa tudi obema združenja mestnih občin in združenja občin Slovenije izjemno angažiran v teh dneh in sem še angažiran. Ravno včeraj smo bili na sestanku Združenja mestnih občin, kjer smo se pogovarjali o posameznih pomembnih stvarih, povezanih z izvajanjem COVID-2 zakona. Mi smo ves čas torej, na eni strani morali in pa seveda tudi izvajali tiste ukrepe, ki jih je vlada odrejala. Nenavadno, mogoče, če gledamo iz vidika brez krize je, da vlada županom naroča, da poskrbijo za otroško varstvo. Mi smo se hitro zorganizirali, nismo se izogibali temu, ker smo se zavedali situacije in se povezali z otroškimi, torej z vrtci in najdli hitro prostovoljce in prostovoljke znotraj vrtcev, ki so bili na razpolago za nujno otroško varstvo. To je ena stvar. Druga stvar je zaščitna oprema. Kot je znano, zaščitne opreme v prvih treh tednih, mesecu dni praktično ni bilo na razpolago za občanke in občane, kajti vsa zaščitna oprema, torej govorim predvsem o zaščitnih maskah in rokavicah, ki je prispela na regijski štab civilne zaščite in potem na občinski štab, je bila takoj razdeljena tistim skupinam zaposlenih in pa humanitarnim organizacijam, ki so jo dnevno nujno potrebovali. Mi smo potem v mestni občini
dejansko kot edina mestna občina v Sloveniji sprejeli odločitev, da bomo pri domačem proizvajalcu v Murski Soboti dela ta proizvajalec naročili določeno količino mask, zaščitnih mask in smo jih bolj simbolično kot pa dejansko za vsakodnevno uporabo, kajti ena maska je premalo za celo družino, poslali v vsa gospodinstva z željo, ki je napisana bila na kuverti, ki smo jo poslali v vsa gospodinstva. Želimo, da ostanete zdravi. Zdaj, odzivi na to potezo mestne občine so bili zelo različni. Od pohval pa tudi do veliko kritik, češ kakšne maske ste nam poslali, zakaj je maska črna, zakaj ima rdeči rob in tako dalje. To kaže na nekaj, da praktično težko vedno zadostiš vsem željam in potrebam ljudi, po drugi strani pa kaže to predvsem na to, da so ljudje v teh časih, v izjemnih stiskah in da seveda svojo jezo potem usmerijo v tistega prvega, ki je najbolj priročen, to pa je župan oziroma občina in jaz se v bistvu veselim tega dejstva. Zdaj v zvezi z vašim vprašanjem, na eni strani, da je zaščitne opreme sedaj dovolj, da si jo lahko ljudje kupijo, kakršne si želijo na trgu, po drugi strani pa, da se ukrepi postopoma sproščajo. In tukaj smo Združenja občin, vlado ves čas upozarjamo in prosimo, da sorazmerno sproščajo ukrepe, kajti predvsem prihodi iz ene občine v drugo občino povzročajo našim občankam in občanom nešteto preglavic. Ampak po našem prepričanju je potrebno ta ukrep obdržati in omejiti na tiste občine, kjer je bil problem, kjer se je res zaradi koncentracije turistov ali pa vikendašov pojavil problem zbiranje večjih množic. Ne pa tam, kjer to ni. In jaz sem pripričan, da za Pomurje to ni ukrep več na mestu in da ga bi bilo potrebno sprostiti in to smo tudi pozivali torej vlado. Vlado smo pozivali tudi na čimprejšnji začetek delovanja osnovnih šol in vrtcev, kajti sedaj se je pojavil problem, ko se tudi manjša in srednja podjetja zopet zaganjajo, kličajo na delo zaposlene, zaposleni pa nimajo varstvo otrok. In jaz sem z protestnim pismom reagiral na izjavo ministrice za šolstvo, ki je izjavila, da tisti starši, kjeri pač nimajo varstva, naj si ga najdejo privat. Veste, taka izjava v teh časih je po moje neprimerna. Kajti že tako ali tako v krizi, v kateri se nahajajo starši, nalagati njim še, da najde zdaj pa neki privat obliko varstva. No, jaz moram poleg teh ukrepov, seveda, ki smo jih glede na COVID-1 in COVID-2 predlagali vladi, še omeniti pa eno pozitivno dejstvo. To je, da je vlada in pa seveda posledično na podlagi pripravljenega zakona COVID-2 zvišala povprečnino na 624 evrov. To je zelo pomembno. Po občanu na letni ravni. Ja. To je zelo pomembno, zaradi tega, ker to rešuje tudi nekatere finančne izpade občinam, ki so prisotni tudi sedaj v krizi in pred krizo. Čeprav to ni kompleksno rešitev celotnega problema, kajti poleg povečane povprečnine, ki še ni tista, ki zagotavlja normalno financiranje občin, je potrebno nadaljevati s postopkom sprejemanja zakona o zmanjševanju stroškov občin, ki je že v parlamentu, krati pa v spremembi formule, ki določa višino povprečnine po posameznih občinah, ki sedaj ni dobra, ker so kar 60 občin v Sloveniji taki, ki je podplačanih glede na naloge, ki jih mora po zakonu upravljati. In naj povem samo na primer, mestna občina Murska Sobota prejme na letni ravni 2,5 milijona manj denarja, kot bi ga morala za redno izvajanje nalog. Kar pomeni, da iz svojih izvirnih prihodkov, kot je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, raznih drugih prihodkov, kot je parkirnine, recimo, mi moramo plačevati plače za vrtce, recimo.
In sve to potem omejuje razvoj posamezne občine. Hkrati pa seveda zelo resno opozarjamo vlado, da so občine tiste, ki bodo v veliki meri prispevale k zagonu gospodarstva naprej. In da tega ne bomo mogli narediti, če ne bomo mogli realizirati svojih projektov. In če ne bomo, torej, ne bomo jih pa mogli realizirati, če ne bomo likvidni. In zato je pomembno, da se sproščajo kohezijska sredstva za tiste projekte, ki so že pripravljeni. Samo v mestni občini Murska Sobota imamo za letošnjo in naslednjo leto, pa če vključimo še leto 2022, kar 47 milijonov investicij na mizi. Se pravi, pripravljena gradbena, gradbena dokumentacija, dovoljenje, vsa potrebna dokumentacija za aktiviranje kohezijskih sredstev, ampak jih ne bomo mogli aktivirati, če ne bomo imeli denarja za svojo samoudeležbo. To je pa včasih 20%, 30% ali več. Delovanje seveda mestne občine kot take, tudi tu imate možnost naproti priti občankam in občanom, ker neke, o nekaterih ukrepih se govori, o recimo položnice, ki gredo javnim podjetjem, recimo komunali, odvoz, ja. Potem parkirnine, eno in drugo, tretjo. Na nek način, ko sva že sedaj se dotaknila gospodarstva, prej smo bili bolj fokusirani na zdravje, pa preprečevanje, ne, posledično vse te krize bo najbolj utrpelo seveda gospodarstvo. Če bomo tu nekako obstali, potem bodo dolgoletne posledice. Glede, ti ukrepi so pravzaprav usmerjeni na eni strani na ta humanitarni del, potem omejitveni ukrepi in pa tretji del, ki je lahko, lahko tudi prvi ali pa mora biti, bo postal prvi del časoma, to je pomoč gospodarstvu. In v mestni občini Murska Sobota smo na dopisni seji sprejeli pravilnik o pomoči malim in srednjim podjetjem ter podjetnikov v mestni občini, ki daje podlago za to, da lahko mi dajemo razpise za različne pomoči podjetnikom. In en tak razpis je že v zaključni fazi zbiranja torej, prijav. V naslednjih dneh, takoj po prvomajskih praznikih, bomo del sredstev že razdelili podjetnikom na Slovenski ulici. To je razpis, ki je posledica nekega dogovora za podjetniki, ko še o koronakrizi sploh nismo govorili. Namreč podjetniki so opozorili, da zaradi prenove Slovenske ulice pada promet v njihovih prodajalnah, delavnicah in ker je interes mestne občine, da jih ohranimo in obdržimo na, v mestnem središču, jim želimo pomagati. Ampak ta razpis je lahko dober model tudi za pomoč v naprej. Zdaj, ne glede na to, kakšni razpisi bodo v nadaljevanju, pa bodo, smo mi šli nasproti podjetnikom v kontekstu te krize, da ne bomo zaračunavali najemnin za občinske javne prostore in pa poslovne prostore v času, ko podjetniki niso poslovali. Premaknili smo plačilo položnic za nadomestilo uporabe stavbnega zemljišča za letošnje leto. Hkrati pa smo tudi povečali sredstva za pomoč občanom iz naslova enkratnih denarnih pomoči. Ampak tukaj moramo opozoriti in to opozarjamo tudi Združenja občin. Posploševanje in pa obljubljanje neplačila komunalnih prispevkov, vode, neplačila nadomestila za javne, za domestilo stavbnih zemljišč je trenutno zelo simpatičen ukrep, vsi ploskajo, ampak gledajte, realno, na koncu bodo to plačali občanke in občani, ta manko. Ker če danes mi rečemo, ne bomo plačali položnice za komunalne storitve, vodovod, kanalizacija, bo komunala v zgubi in kdo bo to zgubo plačal? Ja, preko proračuna občanki in občani. Zato moramo ukrepe izvajati po mojem globokem prepričanju, se pravi, glede na težo situacije in pa individualno glede na težave posameznega podjetja ali pa posamezne skupine podjetij in pa posameznih občanov. In to bomo mi naredili. Nihče ne bo ostal sam, nikoga ne bomo pozabili, sem pa proti takemu splošnemu oproščanju nekih dajatev, od katerih je odvisna likvidnost občine. Kajti, če mi ne bomo imeli prihodkov, ne bomo likvidni, ne bomo izvajali projektov, delavci ne bojo imeli dela, ker ne bojo imeli dela, ne bo denarja za trgovine, trgovine bojo zapirali in to je tak začaran krog.
moramo v bistvu tudi glede na to krizo držati eno tako dobro kondicijo in jaz mislim, da nam bo to uspelo. Mi bomo sedaj že v nadaljevanju, ko bomo videli učinke tudi nove poprečnine, razmislili o novem razpisu za podjetnike, predvsem za tisto skupino podjetnikov, ki je najbolj prizadeta v tej krizi. To so mala, srednja podjetja, storitvena podjetja in pa podjetja, ki se ukvarjajo s turizmom. Tukaj bomo mi ta del, ki ga COVID-2 ne pokriva, pa COVID-1 poskušali je pokriti z občinskimi sredstvi, smo pa tukaj omejeni. Tudi občinska malha ima svoj volumen. Skratka, jaz v bistvu se mi zdi, da je taka strategija, no, dolgoročno boljša kot tista populistična enkratna in da bomo na koncu vsi zadovoljni. Ne na zadnje, že zamik plačil določenih je velika stvar, ne, ne na zadnje, ne predstavljam si, kako potem za nekaj časa dobro mestna občina lahko funkcionira, ne na zadnje, tudi investicije, ki so že v teku, mestna občina ima proračun, ki je izrazito usmerjen v investicije in sedaj se verjetno tudi na tem področju zaustavlja, kako je s temi investicijami, morda na kratko, vemo streha na tržnici, Slovenska ulica, če se bo to nadaljevalo, bo verjetno tudi tempo izvajanja te investicije počasnejši. Glede, mi smo nekaj investicij zaključili, nekaj, torej že ste omenili, pokritje tržnice, nekaj preplastitev, vključujoč za obnovo vodovodov v primestnih naseljih, kanalizacijo v Črnelovcih in tako dalje. Nekaj bomo tudi tistih manjših izvali še naprej. Za Slovensko ulico pa smo se odločili, da jo bomo z polno paro suportirali z financami naprej, zaradi tega, ker imamo podpisane pogodbe in zaradi tega, ker je zopet na Slovensko ulico vezano delovanje veliko podjetij na Slovenski ulici. Slovenska ulica mora biti čim prej obnovljena, zato da bodo lahko zaživela podjetja, ki znotraj delajo Slovenske ulice normalno. In tukaj imamo nekako finančno konstrukcijo. Na sestanku prejšnji teden smo se tudi odločili, da bomo nadaljevali z projektom, ki je veliki mediji vezan na dogovor za razvoj regije. Gre za približno enomilijonski projekt v severno obrto industrijski coni, se pravi postavitev komunalne in cestne infrastrukture za širitev severno obrto industrijske cone. Imamo pa seveda sedaj v posamezna železa v ognju, če temu tako rečemo, še za nekatere druge investicije, ki smo jih pa res nekoliko zaustavili. Ampak to ne gre zdaj za ustavitev ali pa prelaganje iz letošnjega leta na drugo leto, ampak za prelaganje za nekaj 2-3 mesece. Kajti, to pa jaz razumem to kot župan, da je glede na, to, na krizo, na nivoju ministrstv v tem trenutku za izplačila iz kohezijskih sredstev, moratorij, vse dokler se ne postavijo bistvo vatli za izplačilo podjetnikom, podjetjem, posameznikom in tako dalje iz naslova COVID in COVID-1, COVID-2 in jaz upam, da se bo tam nekje junija meseca potem sprostil mehanizem plačila iz kohezijskih sredstev občinam tistega dela, ki smo ga že plačali, namreč naša občina ima kar nekaj denarja svojega že aktiviranega in čakamo, da nam ga država iz naslova evropskih sredstev vrne in bodo tudi te potem investicije na vrsti. Veliko jih imamo, zelo ambiciozni načrti imamo in ravno sedaj poteka končna faza priprave na lokalno energetski sanacijo stavb v javni lasti. Gre za 14 stavb v lasti mestne občine. Tukaj iščemo javno-zasebno partnerstvo in ta dokument bo tudi na dnevnem redu seje mestnega sveta, ki bo 7. maja. Zelo pomemben dokument, da se potem lahko hitro prijavimo na razpise za energetske sanacije in tukaj gre za sanacijo vseh osnovnih šol, nekatere v celoti, nekatere delno. Za energetsko sanacijo to pomeni streha, fasada, okna, kurilne naprave, za sanacijo mestne občine, TVD Partizan,
Skratka, za velik projekt, ki je potegnen na nekaj let, ampak se mi zdi, da bomo tudi na ta način dali delo domačim obrtnikom, domačim podjetnikom, fasaderjem, vodovodarjem in tako dalje in tako dalje in na ta način tudi zagnali gospodarstvo. Od meseca februara ni bilo sejem, redne seje občinskega sveta mestne občine, rekli ste po prvomajski praznik, je še kaj pomembnega na tej seji, ki boste obravnavali z občinskimi svetniki? Seveda, kar nekaj prostorskih aktov imamo v načrtu, ampak jaz sem zavestno sklical sejo mestnega sveta, če rečem temu v živo, da zdaj smo delali korespondenčno preko računalnika, predvsem z tega razloga, gledajte, ker že prej smo omenila, da delavci v tovarnah delajo. In tudi občinska uprava je ves čas krize delala z seveda takšno organizacijo dela, da so najnujnejše zadeve tekle naprej. Nekaj od doma, nekaj dežurnih na občinski upravi, nekaj nas je bilo ves čas prisotnih. Ampak z upoštevanjem vseh usmeritev Nacionalnega inštituta za javno zdravje v Murski Soboti bomo sejo speljali, kajti v živo seja je pa nekaj drugega. Tam lahko svetniki stopijo za govornico, povejo svoje predloge, vprašanja, pobude, kritike in potem je kvaliteta dokumenta končnega bistveno, bistveno boljša. Takole vidi se že tudi po sproščanju ukrepov, nekje svetlova na koncu tunela. Pred nami so prvomajski prazniki, župan dr. Aleksander Jevšek. To je bil čas prvomajski praznik prvih piknikov, druženja, prijateljevanja in tega bo nekaj manj. Neki ukrepi še bodo veljali, pa vendar, to je čas, ko nas navdaja z optimizmom, ko boste vi tudi želeli občankom, občanom in vsem gledalkem, gledalcem lepe prvomajske praznike. Ne bo izostal tudi majsko drevo, oziroma majpalm, kot smo rekli, svoj čas in s tem bi tudi nekako na nek način zaključila današnji pogovor. Tako je, jaz mislim, da če kdaj, potem je 1. Maj in obeležitev 1. Maja kot delovskega praznika ta trenutek še kako pomemben. Namreč žal smo priča, da veliko delodajalcev, predvsem tujih lastnikov firm izkoriščajo COVID krizo za nezakonito in neutemeljeno odpuščanje delavcev. In če kdaj se je sedaj potrebno postaviti na stran delavcev in jih zaščititi. Zato sem se tudi odločil, da bo Mlaj v Murski Sobodi tudi leto stal, nekoliko drugače bo, kot je bilo to lansko leto, drugo leto bo zopet tako, kot je bilo nekoč, namreč ne bo javne prireditve, ampak Mlaj bo stal v spomin, opomin in pa seveda tudi za prihodnje, da delovske pravice moramo zaščititi. Jaz želim vsem, ki najo spremljajo, vesele prvomajske praznike. Jaz sem prepričan, da ne bo šlo brez piknikov, ampak piknike izvajate tako, da bomo ostali na koncu zdravi. Krati pa seveda žal ne bo letošnjega leta tudi kresov in tudi v Murski Soboti ne bo kresa kot javne preditve, ampak sem prepričan, da je ogen tli v nas in da je seveda ta občutek z 1. Maja in pa njegovega pomena prisotni bolj kot kadarkoli v nas. Mi bomo poskrbeli tudi za jutranjo budnico na poseben način, tako da živel 1. Maj, živel praznik dela in kot ste sami dobro povedali, gremo optimistično naprej. Hvala za lepe želje, spoštovane gledalke in gledalci, tudi iz oddaje Župan za vas. Se pridružujemo lepo iskrenim željam župana mestne občine Murska Soboda, dr. Aleksandra Jevška. Z našega uredništva vse dobro, lepo praznujte, predvsem pa ostanite mi zdravi. Srečno do prihodnjič.